Nekaj več bi danes povedal, kot ponavadi, o razvoju cepiv in o zdravilih. Seveda pa najprej o tem, kar smo najbolj pričakovali, in sicer rezultat Evropske agencije za zdravila, ki je v skladu s pričakovanji. Vsi že veste, ne, da se je včeraj popovdne Evropska agencija povedala sledeče. Skratka, na osnovi zelo natančnih pregledov, sam bom šel skozi te številke in vam bom povedal, kaj so se pregledovali. Pravijo, da je cepivo učinkovito in varno, da so prednosti cepljenja s cepivom AstraZeneca bistveno večje od pojava zelo redkih neželenih učinkov, ki pa so povezane z krvnimi strdki, ki so nekoliko neobičajni. Točno to smo v petek že napovedali oziroma nekako predvideli tudi preko medijev v Sloveniji in tukaj lahko rečemo zopet, kako je pomembna varnost in bi na nek način izrazili zadovoljstvo, kar se tiče odločitve Evropske agencije za zdravila. Obenem pa sam in kolegi izražamo kritiko temu poročilu. Namreč poročilo Evropske agencije za zdravila je bistveno premalo natančno. Ne opredeljuje, katerim skupinam posameznikov je to cepivo namenjeno oziroma priporočeno, kar vodi do zmede znotraj evropskega prostora. Vsaka članica bo tako imela neko svojo strategijo, upamo, da bomo vsaj na področju ministrstva tole nekako uskladili, ampak seveda verjetno bo prišlo do razlik in zato bo tukaj nekako navidezna zmeda. Na ta način lahko vidimo, da se strategije seveda spreminjajo v skladu z stanjem, kakršno je. Je pa prenos odgovornosti Evropske agencije za zdravila na članice, na javne agencije za zdravila in na komisije, ki se ukvarjajo z strategijo cepljenja, relativno neobičajen, saj ne nazadnje sledimo tistim osnovnim smernicam, ki so bile dane ravno z strani Evropske agencije.